Gasilci na Konjiškem so se 9. avgusta na tradicionalni prireditvi ob dnevu gasilca v občini Slovenske Konjice spomnili na dogodke izpred 5 let, ko je katastrofalno neurje s točo prizadelo Slovenske Konjice. Škoda na kmetijskih pridelkih in na objektih je bila takrat ocenjena na skoraj 10 milijonov evrov. Poleg Konjiške občine sta največ škode utrpeli še občini Zreče in Oplotnica, država pa je takrat za odpravo posledic neurja primaknila skoraj 3 milijone evrov. Letos je prireditev v skladu z dogovorom izpred let, da bo le-ta vsako leto v drugem kraju Konjiške občine potekala v Dražji vasi in na ta način dala priznanje solidarnosti gasilcev in drugih, ki so takrat pomagali v hitri in uspešni reševalni akciji. Prireditve se je letos udeležila tudi ministrica za obrambo doktorica Ljubica Jelušič, ki si je predtem v spremstvu župana občine Slovenske Konjice gospoda Mirana Gorinška po sprejemu na občini v Slovenskih Konjicah ogledala tehnično opremljenost prostovoljnega gasilskega društva Slovenske Konjice in muzej gasilstva, ki ga pod svojo streho gostijo konjiški gasilci. Slavnostna govornica je še posebej izpostavila solidarnost in uspešen razvoj slovenskega prostovoljnega gasilstva, ki je pred časom med liki praznoval častitljivo obletnico 140 let. Konjiški gasilci prav dosti za tem jubilejem ne zaostajajo, saj prvi zapisi omenjajo ustanovitev požarne brambe že v letu 1873 kot pričetek delovanja gasilcev na Konjiškem. Spoštovani gospodje, gospe, dragi tovariši gasilci, drage tovarišice gasilke, vesela sem, da smo danes na ta pomemben dan, dan gasilca, ki je dan solidarnosti tudi tukaj pri vas skupaj z vami. Veseli me, da ste svojo prireditev poimenovali Dan gasilca. To namreč kaže na to, da je ta nenavaden dan pred 5 leti na nek poseben način povezal vse vas, vendar povezal tako, da čutite prijaznost, hvaležnost in upam, da tudi veliko podporo vsem tistim, ki se ukvarjajo z gasilsko dejavnostjo med vami. Namreč veliko nas je dan danes v družbi, imamo zelo različne interese, imamo različne hobije, ampak ni nas tako veliko in ni jih tako veliko tistih, ki bi te svoje interese izražali na način, da bi sodelovali, delovali v dobro drugih ljudi. Gasilci so prav gotovo med tistimi, ki skrbijo za dobro drugih ljudi. In zato sem vesela in ponosna na vas, da ste svoj dan, ki ga praznujete in praznujete ga vsakič v drugem kraju pred 5 leti prizadete občine, da ste ta dan poimenovali prav Dan gasilca. Na solidarnost gasilcev je prav tako spomnil drugi slavnostni govornik, župan občine Slovenske Konjice, gospod Miran Gorinšek, ki je v predaji ključev novega gasilskega vozila Renault Trefi gasilskemu društvu Dražja vas zaželel čim manjšo uporabo letega za izredne dogodke in čim več prevozov z njim na izobraževanja in druženje mladih generacij gasilcev, ki jih na Konjiškem ne manjka. Gasilstvo ima na Slovenskem že res dolgoletno tradicijo. Najstarejša društva beležijo tam pri 140 letih. Tudi gasilstvo v Dravinjski dolini ne zaostaja kaj dosti. In v vseh teh letih je gasilce združevala ravno ta želja, ta zavest, da je treba pomagati sokrajanom v nesreči, takrat, ko nekdo najbolj potrebuje pomoč, takrat je pomembno, da je blizu pomoč v obliki dela in pa tudi v obliki tople besede. In ko se danes spominjamo tistega avgustovskega dne izpred 5 let, takrat se zavedamo, da gasilci le potrebujejo za svoje delo času in pa potrebam primerno opremo. In jaz se veselim vsakim dnem, ko vidim, da smo v naše kraje uspeli pripeljati nekaj novega. Nekaj, kar bo ljudem v korist in pa predvsem v oporo. Še bolj pa sem vesel dejstva, predvsem pa ponosen sem na vas, da vas je v vrstah gasilcev v občini Slovenske Konjice več kot 1000 takšnih, ki vas druži ta podobna misel, to je solidarnost, to je želja pomagati in teh več kot 1000 ljudi, to je tisto največje bogatstvo,
ki si ga ne morejo kupiti, tudi tisti, ki imajo denarja dovolj. Tega se enostavno ne da kupiti. Zato bi se vam rad na tem mestu zahvalil za vse, kar ste takrat, tistega dne, predvsem pa v zadnjem obdobju, storili za to, da je mnogim med nami lažje predvsem ob misli na to, da smo varni. Tudi varnost je ena tistih pomembnih vrednot, ki jih tudi ni možno kupiti. Glede na to, da so v naših vrstah imamo odlično opremo, je to dejstvo spoznala tudi naša današnja gostja, ministrica za obrambo, doktorica Ljubica Jelušić. In v letošnjem letu je Konjiško prostovoljno gasilsko društvo tudi dobilo koncesijo za tako imenovano tehnično reševanje. Rad bi se v imenu vseh gasilcev, predvsem pa vseh občank in občanov naše občine, ministrici zahvalil za podeljeno koncesijo, ki pomeni pomembno priznanje, predvsem pa pomoč pri delu našega gasilskega društva in celotnega gasilstva v občini Slovenske Konjice. Vsem gasilkam in gasilcem čestitam ob njihovem prazniku, dnevu gasilca, tistim, to je prostovoljnega gasilskega društva Draža vas, ki jih tamle čaka novo vozilo, pa tudi čestitke ob tej pridobitvi za željo, da bi bilo čim manj vožnj, ki pomenijo neprijetne vožnje, predvsem jih naj družijo želja po druženju z ostalimi gasilci in pa vsemi ljudmi dobre volje. Vsem skupaj še enkrat čestitke, hvala lepa za vse, kar ste storili v minulem letu, danes pa prijetno druženje.